In njeni domači. Ob dnevu državnosti, ki je sicer zdaj že mimo, se zdaj že 12. leto zbiramo in na tem vrtu pod lipo pojemo slovenske narodne ljudske pesmi. Veseli smo v kulturnem društvu Svitanje, da smo s to prireditvijo začeli in da je postala že tradicionalna. Da se vsako leto tu zbere vedno več ljudi, ki radi zapojejo. Vsako leto pripravimo tudi priložnostne pesmarice in dobili ste jih z namenom, da skupaj z nami zapojete. Torej vsak po svojih močeh, vsak se naj pridruži in zapoje. Bomo počakali, da vzvoni. Pa nadaljujemo s petjem. Hvala te.
Thank you.
nekaj pesmi iz pesma Lice se je že odpelo. Kot vsako leto pa imamo tudi letos goste. Bilo je že nekaj manjših vokalnih skupin, družin. Tule so se narečni dogodki odvijali in letos smo povabili goste vokalno skupino Breznik. Pa bom povedala nekaj o njih. Čisto na začetku ste že slišali eno pesem za uvod, zdaj za menoj ti bojo pa zapeli še nekaj več. Torej, začetki njihovega pevskega delovanja segajo daleč nazaj v leto 1976. Takrat so prepevali oče Viktor, mama Marija in trije otroci, Vikica, Andrej in Dani. Pred 21 leti pa so se jim priključili njihovi otroci, Aleš, Daniela, Gašper, Blaž in Tadeja. Tako so pesmi dobile nov zven in novo ime, vokalna skupina Breznik. V letu 2011 so praznovali 35-letnico njihovega delovanja na pevskem področju. V vseh teh letih so se vrstili številni nastopi širom po Sloveniji in tudi v tujini, v Italiji, Avstriji, na Češkem, Slovaškem in na Hrvaškem. Vsako leto sodelujejo na srečanju malih vokalnih skupin Slovenije, na reviji odraslih zborov iz Slinske doline v Slovengradcu, številni so nastopi na radijskih postajah in v televizijskih oddajah. Izdani sta bili dve audiokaseti in CD plošča po zelenem travniku, ob 35-letnici pa CD plošča pesem Večna je. Pojejo predvsem koroške ljudske pesmi, prav zaradi tega smo tudi nocoj povabili. Ampak njihov repertoar je še širši, pojejo tudi umetne pesmi in priredbe zabavnih pesmi. Za delovanje na pevskem področju so prejeli galusove, bronaste, srebrne in zlate značke, številna priznanja in Bernekarjevo nagrado najvišje priznanje občine Slovengradec za delo na kulturnem področju. Torej pevsko tradicijo nadaljujejo, saj se jim bo že kmalo pridružila četrta generacija, ki že menda pridno sodeluje na njihovih vajah in se uči. V prihodnjem letu bodo praznovali 40-letnico pevskega delovanja in se že pripravljajo na praznovanje tega visokega jubileja. Torej, vokalna skupina Breznik, prosim. Mam, kad isporaj tisto najmlajši,
Thank you.
Pa vemo, kjera je gospa mama, ostalo pa ne bi čisto, nam ni čisto jasno, kak skup paše, da bi nam mogoče povedli. No, kot je že Ana povedala, mamo se sicer opazili, ampak je tako mlada, da se meni dobro pogledati.
da ne bi zamenjali, ja. Mama Marija, ona je tista, ko nas skup drži pa za uhe vlači, skup da imamo vaje, pa da pridemo pravi cek na vajo, ki ti za ljudi, ma kazni. No, pol naslednja generacija smo trije, je sestra Viktorija. Potem Andrej. In pa jaz Daniel. Soda, da pa to je bilo prvih 20 let, nekje smo peli bivše oče. Oče Viktor, član ansambla Štirih kovačev in tako vidite, da je bila pesem pri doma. In žal njega več ni, zdaj pa seveda, da bi zapolnili tisto vrzel, smo pa že prej, pravzaprav, ko še on živel, so naši otroci, ko so imeli vaje, sedeli na naših krilih, na kolenih in so peli zravno, seveda je ni bilo tako težko pristopiti zravno pa začeti pet. No, da gremo kar po vrsti, najstarejši od naših, pravzaprav, vnukov, od Bicinih vnukov, je Aleš. Potem je Daniela sicer, ona se je malo preselila, zdaj je na Gorenjskem, tako da ne more vedno priti. Potem je Gašpar, tudi na Gorenjskem, tudi danes zraven. Se pravi, da so Gorenjci so nas okupirali. Potem je Blaž. No, Blaž je tudi, Blaža tudi moramo povedati, da je član ansambla Napev. Še enkrat se pripravljamo. In pa najmlajša je pa Tadeja. Zdaj imamo pripravljeno že četrto generacijo, ker pridno se naši otroci trudijo. Že sedem, lahko rečem prav, vnukov ima babica, ja. Tako da drugo leto, ja, že počakujemo, seveda. In tako da drugo leto, ko imamo 40 let, bomo že na vodo stali. Zbor dejansko, ampak štiri generacije. Vidim, da je en prekrasen večer danes, pa koliko sem slišal, tu imate tradicijo, kar držite naprej. Tete pesmi, če jih ne bomo držali domačih, se zna zgoditi, da dve, tri generacije za nami jih sploh ne bo več poznali. Tako da, čestitke organizatorjem. Ja, mogoče še to nismo povedli, prej ste čuli, da so dobili priznanje od občine Slovengradec, torej spadajo pod občino Slovengradec, dvama so pa v Pamečah. Res smo veseli, da ste se odzvali našemu vabilu, da ste tako krasno nam polepšali, dodali svoj del. Za spomin vam pa podarjamo naše pesmarice, torej danes ste dobili tete priložnostne za letos. Dobite pa tiste, ko smo jih izdali za 10 let, ob 10. obletnici, pa mogoče vam pride kaka prav, pa se jo bote še tudi naučili, da jo mogoče še ne poznate. Torej še enkrat res iskrena hvala. Če bomo zaproskali, pa mogoče dobimo eno za dodatek. Bomo zapeli še eno pesem. Marsikje se bo najdo tudi besedilo, ampak mislim, da vsaj jih ne držino, ampak
To je bolj tak priložnost na pesem. Napisal je pa Fran Čegos, tudi naše gore list. Pravijo, da je frajer, bum, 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 bum. Pravijo, da sem frajer, pravijo, da sem bahač. Rečejo, da sem zvišen, vsak me vidi drugač. Pravijo, da ga lumpam, da sem pravi potepuh, nič pameti ni v meni, da sem drma svojih muh. Jaz pa le pojem, vsak dan se s pismijo zbudim, vsaka pisem je za me svita. Če je iz srca zapita, jaz miraj pojem, vsak dan s pismijo živim, če moja duša kaj boliha, zapojem si mi bolj žgali. Jaz pa le pojem, vsak dan se s pismijo zbudim, vsaka pisem je za me svita, če je iz srca zapita. Jaz miraj pojem, vsak dan s pismijo živim, če moja duša zapojem si ni boljš dalika. Pravijo, da je frajer. Besedo bom tule še rekla. Ponavadi naši gostje zapojejo v dveh delih, ampak zdaj, danes so zapeli v enem delu, ker so bili tako prijazni, da so bili povabljeni še potem, ko smo se mi že dogovarjali še na eno praznovanje, pa vseeno niso rekli ne, so prišli sem, pa smo se zdaj zmenili, da so v enem delu kar zapeli. Zato bodo dva menda. Malo prej očva ostali, pa bojo ostali z nami, pa še zapeli pesmi naprej po pesmarici. Tega res hvala lepa, da ste vseeno prišli. Yes, I've got so cold.
naši sredi je nocoj tudi gospod podžupan Aljaž Vrhovnik, pa ga povabim k besedi. Spoštovani zbrani, gospe in gospodje, prav lepo pozdravljeni v imenu občine Ravne na Koroškem. Slovenija je včeraj obeležila svoj 24. rojstni dan in prav takšni dogodki, kot je ta danes, seveda utrjujejo našo državotvornost. Iskrene čestitke kulturnemu društvu Svitanje, da se že 12. leto zapored trudite in prirejate to prireditev, ki ima seveda veliko simboliko, ki se dogaja pod simbolom slovenstva, torej pod lipo, in seveda, ker prepevate slovenske ljudske pesmi, kot je že prej povedal gospod Dani Breznik, da jih ohranimo tudi za bodoče generacije. Na jutrišnji dan se je na območju nekdanje občine Ravne, takrat še združene občine, zgodil poseben dogodek in seveda odjeknili so prvi streli na mejnem prehodu Holmec in dan kasneje je bila tukaj tudi izbojevana prva zmaga v osamosvojitveni vojni za Slovenijo in zato smo tudi Korošci ogromno prispevali k slovenski samostojni državi in prav je, da smo ponosni na našo državo. Ta ponos seveda izkazujemo tudi s ponosnim prepevanjem naše slovenske ljudske pesmi in naj bo tako tudi v bodoče. Naj živi samostojna Slovenija. Hvala lepo. Yes.
sem drobne ptičke pet učil, sem drobne ptičke pet učil. Kaj so to za mene ptičke, ki imajo ptičke, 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 črna cimbe, tak in kratke so noči. Malo si morajo pevci oddahniti, da na zdravje vsem, nalijte si, pa malo izpite. Thank you.
Drum la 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 drum la
Pesmarice. Ampak to še ne pomeni, da smo za danes, za nocoj, zaključili. Nadaljeval se bo, recimo, da se je zaključil uradni del, vsekakor se bo nadaljeval tudi neuradni del, saj imamo v naši sredi tudi gospoda Draga Rudla, ki vedno prinese seboj tudi kitaro in bomo tudi ob njegovi kitari še zapeli. Nocojšnjega večera pa vsekakor ne bi bilo, če ne bi bilo gospe Plečnikove, gospe Tede. Zato jo vabim sem k mikrofonu. Danes popoldne sem bila na vrhu Dolskega vrha pod Štekljetovim vrhom, pa sem rekla, da je gospe treba nekaj dati. Eno malenkost in sem nabrala en čistak domač šopek rožic in ga izročam. Hvala lepa, gospa Heda. Hvala lepa vsem, da ste prišli. Hvala gostom. Hvala gospodu podžupanu. Hvala vsem, ki ste peli, spremljali in uživali nocoj pod našo lipo. Želimo se še veliko takih lepih večerov ob takih glasbi in takih vzdušju. Vsem še enkrat lepa hvala in se vidimo še nadalje. Hvala. Kot nova predsednica našega kulturnega društva Svitanje dajem besedo, da se bomo trudili še naprej, da bomo še takšne večere prirejali. Vas pa vsekakor vabimo vse, ki ste prišli, da še pridete in da povabite še koga. Mogoče takšna beseda, ki jo sami izrečete in povabite, takšna je vredna največ. In tudi takšna povabila so največ vredna. In mislim, da je letos že kar nekaj
nekaj takšnih ljudi tukaj, ki so že bili povabljeni od koga. Tako da nadaljujmo s tem, ohranjajmo narodne pesmi, seveda pa danes sledi druženje do poznih ur.